Lepo zdrav in dobrodošli v Slamnikarskem muzeju Domžale. Naš nocojšnji gost je prišel kar od daleč. Ne? Mogoče najprej, da poveva Miro Žitko, od kje je bilo treba danes? Ja, jaz živim v Goreni Trebuši, to je v hribih med Idrijo in Tolminom. Živim na 900 metrov nad morjem, tam imamo krasno, še neokrnjeno naravo na sebi. Ni edini prostor v Sloveniji, ki je ostal nedotaknjen, ampak je pa lepo živeti v takem okolju. Rad grem tudi v dolino, še posebej zato, ker se pa zelo rad vrnem domov. In tako bo tudi danes? Tudi, čeprav je lošte tudi tukaj. Gradnja z naravnimi materiali je tema najinega nocojšnjega pogovora, tudi predstavitve, nekaj slik, fotografij, evo, to je tvoj konc. To je dolina Gorenje Trebuše. Tukaj le noter vidite tudi, kje živim, v teh hribih, v tej hiši. Dele pa nekaj. Aha, se bo, nazaj se pa gre. Ja, mogoče nekaj vseeno še v voda. Nekdo je za Mira Žitka rekel, da je seme sonca. Seme sonca. Jaz mislim, da je dobro povedal, zadev. Vsekakor boste pa videli, da je Miro preprost, odkrit sogovornik, poln novih idej in pogledal na svet, v katerem živimo. In res mu je vredno prisluhniti, saj je to, kar nam skuša približati v resnici tudi tisto, kar on vsakodnevno živi. Mislim, da bomo to danes lahko spoznali. Tako kot je rekel, v enem zelo posebnem, mirnem, vsestransko bogatem in izpopolnenem življenju in okolju. Ko prideš gor, oziroma če prideš gor, si nekje rekel, je treba biti kar ustrajen. Mislim, da je že začel in pokazal svojo hišo, eno od hiš, ki jih je zgradil in opremil sam na način naravne gradnje, kar pomeni, da je zgrajena v celoti iz naravnih materialov, kot so les, kamen, ilovica, skale, slama, žagovina in vse tisto, kar je tudi pomembno, ves material je bil iz bližine, iz bližne okolice, kjer tudi živi. Poleg tega pa je seveda pri opremi, kar bomo tudi videli, uporabil veliko rabljenega materiala, tudi danes vam lahko zaupam, kombi zunaj je njegov, kaj bo, mislite, da je v kombi, jaz mislila, da je to knjig pripeljal, ker je vse polno, ne, na Brezovico pri Ljubljani, ne, nekam te, Borovnico, je šel iskat eno staro kuhinjo, ki jo je nek človek odmonteral in zdaj bo to on malo popravil in uporabil pri svoji hiši. Veliko ljudi menja stvari, ki sploh ni potrebno menjati in jaz pravim, če bi bili bolj racionalni pa varčni, pa bi jih tako lahko lepo živeli. Se ni treba, da je vse novo, važno, da je uporabno pa da nam je všeč. Zdaj, če zamenjaš kuhno, še ne pomeni, da boš zato boljši jedel ali pa da boš bolj zdrav. In zdaj, ta kuhna je tam bila namenjena na odpad, meni je bila zelo všeč in sem jo kar v avto naložil pa odpelal. Pa bo čist lepo služila v eni mojih hički in sploh noben ne bo vedel, da je bila nekoč stara, ne? Ker gleda čist tudi nove. Morda bi še to povedala za izhodišče. Danes bomo skušali ugotoviti, ne? Gospod Miro Žitko je postavil približno 200 kvadratnih metrov veliko hišo, v pičlih 4 mesecih, skratka v enem letu je bila vseljena in nekako ovrednotena z nekje okrog
5000 evrov je to, ja, približno točen podatek. To sem imel stroškov v denarju, drugače pa... Veliko dela, ja, lastnega dela, znanja in vsega. No in tudi knjiga, ki je osnova tudi za današnji pogovor, gradnja z naravnimi materiali, je pa zanimiva tamle, je tudi možnost, da jo nekoliko, kar prosim, da ste med obiskovalce, jo lahko tudi prelistate in pa tudi DVD-je spodaj, prav tako, kjer so te stvari. Mogoče še to v uvodu, da bomo začeli malo bolj poetično, v uvodu knjigi je napisana tale pesem. Slamo, blato in lopato rabiš, če živiš bogato. Domek topel za vse dni, vsak sam naj si naredi. Hvala, draga ti narava, ker življenje si nam dala. Mislim, da je to lepo izhodišče za najin začetek. Mogoče prvo vprašanje, kakšna je bila izkušnja lastne gradne hiše z naravnimi materiali, ki si jo, oziroma kdaj si začel o tem razmišljati? Zdaj z gradnjo me je seznanil moj oče, je bil zidar, tako da smo doma gradili, v bistvu že odkar sem na tem svetu gradim, pač doma smo skozi nekaj imeli, bila je velika kmetija, nekaj časa se je obnavljal poslovlja, nekaj časa smo tudi kaj novega gradili. V glavnem, skozi vsa ta leta sem potem veliko spoznal tudi teh materialov, tudi teh starih, kot so les, potem opeka, izgline in te stvari. Nekako skozi življenje sem pa potem sem se začel zanimati tudi še za te čist nepredelane materiale, ki jih dobimo direkt v naravi, ker jaz pač zelo rad opazujem naravo, tudi njene prebivalce, tukaj na slikci živite tudi tele mravljice, kako so si zgradile svoj domek iz teh let bilk in odkje jim znanje, odkje jim ideje, kako iz enih samih teh nepredelanih materialov, ki jih narava skoraj da odvrže, potem oni naredijo čist lušno in tudi varno zatočišče si za čez poletje, tudi za čez zimo. Zmeraj sem si želel, da bi imel nekaj drugačno hišo, ne vem, nekako bolj utesnjen sem se počutil, nekako, če sem pomislil, da bi mogel živeti v nekem bloku ali pa v eni oglati, zaprti stavbi in potem tudi skozi to gradnjo več hiš, ko sem zgradil, bolj sem vedel, da mora biti hiša enostavna in preprosta. Tudi življenje je lepše in lažje živeti, če živimo enostavno in to sem bolj tudi nekako v to gradnjo vnesel. Tudi to hišo, ki ste jo videli prej na sliki, sem si zgradil res iz teh samo materialov, ki sem jih dobil tam v okolici, tako da ni bilo nekih prevozov in tudi stroški so bili zelo majhni na koncu. Res ni bilo več kot 5000 evrov vse skupaj, kar sem mogel plačati. Mogoče se zdaj kar sprehodimo čez cel postopek gradnje, spoznati moramo tudi materiale, kje jih dobimo, kako jih vzamemo iz narave, kaj je pomembno. To so vse stvari, ki jih moraš vedeti, če hočeš eno tako hišo zgraditi. Zdaj vse te modrosti so poznali že naši predniki, oni so vedeli, da se res seka, kakšna slama mora biti, kjero glina treba uporabiti za omete in tako. Jaz sem to pač potem raziskoval, veliko zvedel od drugih ljudi, nekaj pa tudi iz vlastnih napak. Ampak zdaj mislim, da mi je že kar jasno, da se da zelo enostavno res narediti kvalitetne stvari. Mogoče, Miro, še to preden se bomo sprehodili skozi slikovno gradivo, predno se nekdo odloči, da bi se lotil gradne lastne hiše z naravnimi materiali. Kaj se ti zdi, da je potrebno premisliti, da ne bi morda preveč naivno vstopil v ta projekt? Je treba se zavedati, da je to kar veliko delo, da to ni tako enostavno, kot zgleda zdaj na prvi pogled. V bistvu je treba kar precej stvari znati. Moraš imeti tudi ročne spretnosti in predvsem voljo do dela, če hočeš eno tako zadevo narediti. Zdaj meni so na srečo moji starši dali zelo močno podlago, kar se tega tiče. Pri nas se je enostavno naredil, nikoli se nismo spraševali, a boš naredil ali ne boš, ampak se je vedel, da boš in to mi je zdaj v krvi. Se pravi, če se nekaj lotem, pa tudi naredim in to je tudi tisto najbolj važno, ker ljudje se lotijo take gradnje, potem pa malo obupajo, pa spet naprej, pa tako in to traja pol tudi več leta. Vidim zdaj, ko pa zvedem druge, drugače pa res moraš vedeti, da to res hočeš.
Je pa še to, ne? Ni potrebno, da je vedno samo nova gradnja. Na nek podoben način bi se lahko lotili tudi kakšnih prenov, starejših hiš ali pa kozovcev, hlevov. Mislim, da v knjigi imaš ti to vašo domačijo in pa hlev, ne? Ki ste ga tudi na nek način se lotili prej že. Ja, sem to več ali manj se obnavljal po nekak konvencionalno, odvisno, v kjer je to, da se je to renoviral. Ne? Ampak recimo, če že pogledamo tale objekt tukaj, ne? Ta objekt bi lahko bil lesen. Vsta železni del bi lahko bil lesen. Stopnice, tisti le stropovi, tudi tisti le stebri. To so včasih že vse znali narediti. No, se gor na vrhu so tudi leseni stebri, ne? Čeprav je predvsej betone, ampak vsak objekt se da drugače narediti. In še tako dobro hišo se da narediti še boljši. A ne, tako da zmeri se da nekaj več, nekaj boljše, nekaj bolj kvalitetno. Jaz sem šel kar v ekstrem, se pravi, da sem res uporabljal samo te materiale, ki sem jih dobil tam. Kupil sem recimo okna, kritino, žlebove, nekaj kanalizacijskih cevi, pa je pa že konc. V glavnem sem kar naredil iz lesa, blatne slame, to kar bo. Ja. Pač jaz sem veliko opazoval naravo, tukaj sem videl mravljice, kako delajo. Tukaj je bilo vidimo eno posebno gnezdo, to je ptica tkalec, naredi takole gnezdo na neki veji, tukaj vidite je nad vodo in tukaj noter se potem njegovi otročički lepovarno zibajo in imajo še lep razgled. Niti muca ne more do njih, da bi jih pojedla. In če pogledamo zdaj še staro ljudstvo, tukaj le vidite hiško narejeno čisto samo iz lesa in blata in nekaj teh bilk za streho. Ne? To znajo še zdaj delati tam dol, čeprav tukaj ni toliko dežja, ni zim, ampak je dom. Jurte zdržijo minus 40 stopin, vse ljudstvo na severu to delajo iz tkanin, potem dajo za izolacijo volče volno, pa les z podlago in vrata. Tukaj je ena partizanska tiskarna, ta partizanska tiskarna je v Tolminskih hribih. No, glih, ko sem to tiskarno prikrival, sem potem tudi najdel ta košček zemlje, kjer zdaj živim. Tale streha je zdržala 60 let tukaj na tej tiskarni. Ne? In tudi to steno smo potem naredili še slama in oni so pozimi tam noter tiskali tiste letake, revije, karkoli je že bilo. To je not pod eno skalo, gor v enih hribih. Tole je ena taka čist simpel hiška, tole smo delali z delavnico, organiziram tudi delavnice za gradnje, ker zelo pomembno je, da tisti, ki se loti take gradnje, da te materiale tudi začuti. Se pravi, jaz vam lahko vse povem, ampak če vi ne bote držali te zemlje v roki, ne bote vedeli, kakšno morate vzeti. Je zelo enostavno, ko enkrat vidiš. Težko pa je to kar iti ja pa sam določiti, kaj boš vzel. Tole je ena hiša v Črni gori. Tudi več ali manj so samo tem naravni materiali, se pravi les, skale, nekaj ometa, od znotraj do tilovna tega macesnega les drži kritina tudi 100 let, če je les rastel na takem pobočju, da so letnice goste, tudi te deske so macesne in ta hiša je stara nekaj 80 let. Tole je potem moja hiša, sicer zdaj je že precej večja, kot vidite, ker sem jo podaljšal še za eno hišo. Na začetku sem imel takole tale rastlinjak, ampak tale stran je proti jugu obrnjena in potem so bili te močni vetrovi in je ta nadstrešek bil čist viška. Zato so včasih tolminske hiše delali čist brez teh nadstreškov. Zdaj vem, zakaj. Ne? No in ko se lotimo, seveda rabimo te materiale. Tukaj vidite slamo, žarkovino, zemljo, se pravi ilovica. Bomo lepo se malo sprehodili. Les, zelo pomembno, da ga sekamo v pravem času. Zdaj, različne vrste lesa so primerne za različne dele hiš. Za odspode uporabimo les, ki je bolj odporen na vlago, za ostrešje pa vzamemo les, ki je bolj lahek, bolj prožen. Uporabimo pa lahko čist vsak les. Samo, se pravim, en bo nekje zdržal dlje časa, drugi pa drugi. Zdaj, ne vem, če veste, les je lahko levo sučen in desno sučen. Se pravi, tisti les, ki raste na soncu, se zmeri krivi, gre za soncem. Tisti les, ko ga enkrat razžagamo v hlode ali deske, se bo potem ravnal oziroma se bojo deske zvijale. Tako da moramo biti pozorni tudi na to, koliko je deblo zvito, preden ga razžagamo. Tako bomo tudi vedeli, ker les je dober za deske, ker les je dober za tramove in to so taki pač drobni detalji.
se pravi čas sečne, sekamo zmeraj po zim v stari luni. To so vedeli naši predniki in se tega tudi držali, zato imamo tudi zelo stare objekte, 300-400 let, nikoli niso bili zaščiteni z nobeno barvo, pa vendar zdržijo strašno velik časa. Se pravi, macesen je prvak med temi lesovi, mislim, kar se tiče trajnosti, on zdrži 1800 let na suhem. Hrast je na drugem mestu 1600, tudi tisti les, recimo lipa, smreka, topol, zdrži vsak več kot 500 let na suhem. Če je posekan pravem času in da ni izpostavljen nekim padavinam ali pa nekaj tazga. Se pravi, sekamo po zimi, december, januar, februar, v stari luni, to je zelo pomembno. Tam ste videli macesen, tukaj je smreka, to so eni teh lesov, ki jih jaz najraje uporabljam, smreka zato, ker je lahka in je super za ostrešje, macesen zato, ker ga dam po tleh in je potem objekt odporen na vlago. Zdaj v Sloveniji imamo to zelo velik bora. Bor sploh ni več tretiran kot nek kvaliteten les, ker je pač malo bolj kriv kot smreka. Zdrži pa sigurno dvakrat več, ampak jaz bi vam zelo rad, tukaj vidite en primer črnega in en primer rdečega bora, te dva sta v Sloveniji najbolj pogosta. Zdaj lotimo se lahko takole, ne? Ali pa vzamemo kar motorko, kakor nam pač paše. Ampak gre pa tudi na roko z eno tako žago, recimo eno tako drobno drevo. Dva požagata sigurno hitrej kot eden, ki mora motorko še ožgat in potem odrezati vse skupaj. Tako da, če je dobro žaga, včasih so živeli, kako se je na brusi. Ko podiramo drevesa, moramo biti pozljivi, da delamo varno, da podremo drevo tako, da ne naredimo več škode kot koristi. Zato je tudi fajn imeti nek predznanje oziroma izkušnje. Lubje lahko lupimo na različne načine, tole je takle z lupilcem. Zdaj, ko sem gradil ta del hiše, sem kar postavil drevesa z lubjem, da se pač les ni umazal oziroma da je bilo lažje delati. Šele potem, ko je bila konstrukcija že narejena, se ga je pa olupil. Na različne načine, kot sem rekel, on je tak lupilc, ta je drugačen, lahko tudi sekiral, lahko z nožem, kakor hočemo. Zdaj, jaz sem imel doma eno tako ležahco, pa zdaj nimam več, ker jo ne rabim. Z njo smo si, ne sem jaz tudi sosed in še en sosed, smo si vsi že kar precej lesa razžagali. Taka žaga ni draga in je zelo enostavno tudi z njo rukovati. Sam je pa res pri vsaki stvari moraš imeti izkušnje. Deske sušimo lahko na zraku, ni treba, da se glih v sušilnici sušijo. Zdaj, zakaj sušijo deske v sušilnici? Zato, ker če sekaš les poleti, potem je ta les slabe kvalitete in črvički zelo hit prodrejo v njega. Ne? In če ga pa umetno posušiš, ga pregreješ, ličinke uničiš in je potem notarni teh živalic. Ampak, če sekaš v pravem času, to ni potrebno. Bi rekel, te deske niso niti obžamane, pa so potem najlepše tramovi, zdaj to moramo našpaliti, zrak mora krožiti, vse eno leto, da se to malo odteče, osuši, je fajn, ker pa lažje delamo, ampak v praksi je pa to tako, da po zim posekamo, potem aprila, maja pa že, aprila, maja se žaga, junija se že gradi in se da čisto lepo graditi. Ilovica je en poseben material. Ilovica je v bistvu, jaz pravim, da je to živ material, da to ni material, ampak da je živo bitje. Zdaj ilovica se loči od gline po temu, da je glina samo en del ilovice, se pravi, glina in pesek sestavljajo ilovico. Glina veže pesek in to je potem material, ki ga uporabljamo za gradnjo. Se pravi, glina je vezivo. Poznamo več različnih vrst mešanice, zdaj, če je preveč, gline v ilovici, potem moramo dodati pesek, sploh pri ometih je to zelo pomembno, drugače pa uporabljamo kar direkt ta material. Najboljši, najbolj kvaliteten je ponavadi tik pod rušo, se pravi odstranimo zeleno plast in tam noter bomo nekje najdel tisto najbolj primerno ilovico. Globje kot gremo, ima ponavadi, ni pa to pravilo, ima potem več gline in ni tako kvalitetne, oziroma je treba dodajati pesek. Ilovico zmešamo, jaz ponovadi dobim tako, najbolj pogosto je, da dobiš nekje tako ilovico, da ima nekje potem še pol peska je približno treba dodajati, da dobimo nek material, ki je primeren za omete. Tole je ena hiška, ki smo jo naredili v Prekmurju, tudi streho in slame in tako. To smo naredili v 3 mesecih do te faze in to z invalidi. Sem bil pač mentor invalidov v eni skupini v inštitutu za rehabilitacijo v Prekmurju.
Tole je primer hiške z leseno konstrukcijo in z opekami iz sušenih. Ta opeka je sušena, v bistvu je mešanica ilovice, slame in potem se to spreša skupaj in posuši na zraku in se glih tako lahko gradi. Zavezivo vmes pa vzamemo malto iz ilovice. Slama. Slama je lahko tudi seno, se pravi bilke. Bilke so pomembne. Zelo pomembno je, da so te bilke pokošene v pravem času, glih tako kot za les, velja tudi za slamo, da je treba paziti, kdaj jo vzamemo iz narave. Se pravi, ko odvrže seme, takrat bilka oleseni in to je tudi potem najbolj primerno ali za izolacijo ali pa za pokrivanje strehe. To so neke strehice, moji poskusi, prvi, tale eno okroglo in čebelnak. Tukaj sem se poučil na tej hiši. No. To je pa tista, ki sem jo prekazal prek Murje, potem takole na koncu izpadla. Zdaj slamo lahko uporabljamo tudi za izolacijo, v tem primeru je to seno. Tele kocke so zelo uporabne, lahko jih damo tudi kar za spad gor. Ljudje so bili čisto zadovoljni, noben se ni kaj dosti pritoževal, čeprav trde so. No. Žagovina mora biti smolnata, se pravi, žagovina mora biti tudi teh bor, smreka, macesen. Taka žagovina ima to smolo, ki je potem tudi zaščiti. Zdaj, ko je pa enkrat zmešamo z ilovico, je pa sploh trajno konzervirana. Isto velja za slamo. Na tem mestu zdaj stoji moja hiša. Tukaj je pa en izkop. Tukaj, vidite, smo začeli v bistvu priprava terena. Zdaj, precej kamenja je bilo že kar pri samem izkopu in smo ga tudi kar nazaj uporabili. Potem smo poravnali s peskom, tako da je nekaj ista višina. Fajn je, da je teren raven, če že hočemo imeti konvencionalno hišo ali pa vse podobno, ne? Da se potem lažje gradi naprej. Takole se potem teren pripravi z drobnejšim peskom, zdokaj na teh pasovih bodo potem stene, zato so tukaj tudi detajli bolj narejeni in tako deske položimo na tla. Potem lepo ležijo po tleh, tako da ne more kakšna miška od spodi, kakšne lukne narediti. Zdaj takole se začne, se pravi ne pripoložimo po tleh macesnove plohe, na njih položimo tram. Važno je, da je ta teren izsušen, se pravi, da ni od spodaj neke vlage, ker to je le les in je fajn, da je čim bolj nasuhan. Čeprav iz vlastnih izkušenj vam povem, da sem podiral 150 let staro hišo, ki je bila položena direkt na zemljo in je samo od spodaj, ta spodni tram je bil gnil, gor vsi ostali so bili pa čist kot novi, v bistvu smo jih uporabili nazaj v novo hišo. Na istem mestu smo potem postavili istega lesa, podobno hišo tisti prvi. Zdaj te spoji niso tako važni, ker na koncu itak se omečemo z ilovico, tako da delamo čisto enostavne vezi lesne. To ni težko, to je pač zelo hiter, lahko vsako štekan, tudi sam potem doma se s tem lesom igra. Zbijamo skupaj žrli za stebre. Lahko se zelo potrudimo, lahko pa smo tudi zelo površni pri takih gradnji. Zdaj zakaj? Jaz vam tega ne bom vsega razlagal, ampak kukor imaš pa željo. Ne? Drugače pa ta hiša zelo hitro zadost trdna. To ni tako težko narediti s to leseno konstrukcijo, ker potem pridejo še letvice nabite, kar bote videli v prihodnje in to se poveže potem med sabo. Tukaj je gradnje neke manjše hiške, lesena konstrukcija. Hiška bo imela od spodi pritličje pa mansardo. Ženske se zelo znajdejo v tehle poslih, tako da kar brez skrbi, kot vidite, klele, tudi tram ni bil problem. Moški so pa čakali gor na vrhu, da bi kaj prinesli. Zdaj, no, tako konstrukcijo se naredi v enem dnevu brez problema, recimo do te faze, potem drug dan pa še špirovce gor in pol pride še le streha na vrste. Tole je več konstrukcij različnih, tole je moja hiša, tista prejšnja je od enih drugih, tole je... Aha, to je pa en model, ta zadnji, tole hiško tudi gradim zdaj doma. V bistvu so kar taki trikotniki in smo jih potem kar gor naložili in je tako v bistvu, da pride od spodi samo dve stene in streha na vrhu in to je pol že čist luštna hišica na koncu. Tale način gradnje je zato zelo zanimiv, ker uporabimo zelo malo žaganega lesa na takle način. Ne?
pa tudi zelo enostavne, kakor na tleh naredimo te trikotnike in potem sam gor zložimo. Če mi gre na roke, pa bagar spok zameč. Tale steber je bil zelo zanimiv. To je ne bil grd bor, kar sem ga najdel v celi hosti in pol je v hiši spadil najlepši. Takole si tudi pomagamo z okroglim lesom. Taki detalji potem naredijo hišo privlačno ali pa še bolj živo. Tudi, če se znajdemo s temi vejami, potem tudi, bi rekel, neko trdnost večjo dobimo pri tej leseni konstrukciji. Jaz sem veliko gradil kar sam. V bistvu najraj gradim sam, ker prej sem živel v eni skupnosti, pa sem se kar naveličal neke gužve. Pomagam si s temle traktorčkom, pa lepo to malo čpiral zgor, pa greš, pa zabiješ, pa drugega, pa tretjega, pa gre dan min, pa tret drug dan min, pa tret dan min, pa je življenje lepo, pa nobenih stresov, pa nisi ti treba sekirati, kaj si kdo misli, pa kaj bi kdo mogel, pa ne vem kaj. Zdaj, se pravim, tako, kar se potrudimo, tako pol hiša zgleda, zdaj, če se bolj na detalje usmerimo, potem bomo imeli vse tako tipi-topi, če ne, pa nah tudi kar malo površno naredimo, pa smo mi zadovoljni, kaj si pa drugi mislijo, pa nas niti ne zanima, pa je lihtko vse v redu. Zdaj, tele so sosedje moji, so se kar potrudili, pa tudi zelo lepo naredili predvsej teh detaljev na teh hiši. Zdaj, deske so tele zelo enostavne, samo obžagane in to je potem tudi strop, ki je narejen v tej hiši. Zdaj, na te deske gor potem damo izolacijo. Izolacijo naredimo iz slame in ilovice. To zmešamo v mešalcu. Ups. In potem z takole samokolnico pelemo lahko gor najboljši metke še nodr in to enostavno potem naložimo med čpirovce. Takole zgleda, malo se igramo, ne. To so te delavnice, potem na koncu, ko je pol nekako takole zgleda. Se pravi, tukaj je v glavnem slama, blata je samo toliko, da to slamo konzervira. Se pravi, slama, ki je v ilovici, je potem trajno konzervirano, to zdrži 1000 let, tudi več. Tole je streha. Potem lahko damo paro prepustno folijo pa zračni most, ampak ni pa potrebno, lahko damo samo letveše in potem kritino na to vse skupaj. In to je potem ena taka streha. Zakaj pa je postelovico oblečen? Kako? Zakaj je zelovico oblečen? Ilovica, slama, zil, zato ker minerali na bilkah so isti kot v glini in ko stopimo glino, potem ti minerali, bi rekel se, te materiali spojijo skupaj tako, da je slama v glini in glina potem uravnava vlago v slami, tako da potem ne trohni. Ja. Ker če je samo seno ali pa slama, potem se z rakom vlaga spreminja in tudi pospeši propad teh bilk. Kremenova kislina. Streha je lahko narejena tudi iz različnih materialov naravnih, seveda. Ne, tukaj vidimo tudi kamen, skodle. Tukaj so tla. Jaz sem dal potleh potem na tist nasip, ker še tole opeko in še potem pesek in les. Na ta način potem še bolj preprečiš, da bi kakšna vlaga prišla, pa tudi na nek način je to izolacija. Zdaj za stene uporabimo lahko takle zelo slabe kvalitete les, recimo tukaj je en bor, ki ni slab, ampak je dober, samo je, ga ne moreš prodati. Takle les kupiš čist po cen, to je v bistvu celuloza in stane en kamion, tam 150 evrov do 200, če ti pripeljajo na dom. To potem postavljamo kot polnila za stene, se pravi po koncu. Vmes natlačimo zopet izolacije iz slame in gline. To zgleda takole, ne? Ko bi se otroci igrali. In potem tele obrazine od desk so krasne za nabit na te stene. Zdaj te letvice nabivamo pod koto 45 stopin iz ene in iz druge v drugo stran, zato da dobimo protipotresno varnost. Že sama lesena konstrukcija, ne vem, če veste, ampak to je konstrukcija kozovca je najbolj potresna varna od vseh hiš. Tako da v teh stoletnih potresih, ki so bili v Sloveniji, sredin kozovci niso podirali.
In tukaj pa še dodatno ojačamo to konstrukcijo. Lahko bi bila osnova kozolc in potem s temi leticami potem to še neprimerno povečamo trdnost. Taka hiša je lahka in v primeru potresa se bo prej premaknila, kot se bi zlomila karkoli. Ne? Ni krhka, ampak je zelo trdna. To potem omečemo, tukaj sem že prej omenil, se pravi, vzamemo omete, za omete vzamemo ilovico in približno pol peska dodamo in tukaj potem lahko z urodjem ali pa tudi z roko lahko namečemo, potem poravnamo in dobimo čist lepo krasne omete. Zdaj, če je veliko vlage, tako kot je bilo letos jesen, pol požene tudi kakšne semenke noter, ker če damo od spodi kakšno slamo, je sigurno še kakšno zrne, ampak to ni nič ne robi, ker pa se to se skupaj posuši. Zdaj, predno ometavamo, zgleda hiša približno odkole, potem odkole in pol naredimo še obrobe, fasado in je taka leta hiša. Zdaj, za tale hiša, je to je moja tista, ki sem je naredil v 4 mesecih, za to hišo nisem porabil niti 1000 evrov. Kritino sem dobro rabljeno, okna sem dobro stara. Kaj je še prokle ta zga? Res je, da sem les imel doma, pa da sem ga sam razžagal. In tudi glino in te stvari. Tako da ne vem, če sem sploh 1000 evrov porabil. To je hišca velika 6x7 metrov, pa še na vrhu 102 sobice. Ne? Tukaj je spet zraven te hiše še ena. In potem, ko naredimo omet iz milke in apna, pride takole tudi vodo odbojno, je to tako, da nam potem ilovice ne spira dole. Čeprav tukaj pri nas so zelo močni vetrovi, tako da sem se odločil potem še za en pas desk od spodi. Tudi tukaj pri tej hiši vidite, da sem se zelo nekako navadil, da moram merkati na te padavine in sem potem zelo zaščitil iz tej strani, kjer pridejo močni južni vetrovi z streho do tav in tukaj deske potem naprej. Takole izgleda zdaj ta naša hiša, ko je še malo okrasko okrog. Psa ni več, letos je šel. Tole je to. Tole je en detaljček tam pri oknu, tukaj prije še polica pa obroba. Zelo se lahko igramo. Zdaj ni treba, da delate glih tako, lahko delate na 100 različnih načinov. Tudi ni treba, da so vsi deli hiše narejeni prav tako. Ali? Lahko naredimo stene iz slame, lahko naredimo fasado iz lesa, lahko naredimo tla samo iz gline, lahko streho naredimo poljubno. Se pravi, važen je, da poznamo te materijale, da vemo, kako jih uporabiti. Potem lahko na 100 različnih načinov naredimo hišo, 100.000 različnih oblik in te stvari. Ne? Zdaj, jaz sem šel pač v ta tolminski stil, zato ko mi tudi niso dovolili drugače. Jaz bi drugače naredil okroglo hišo, pa je pokril zemljo, ampak to ni bilo možno, ker so pač taki, pa bi rekel, te birokratski, ne vem kakšni. Evo, tukaj je tudi en štedilnik, stara opeka, glinena mauta. Tole sem tudi sam spacal skupaj, kar eno pek so tam podelil, pa sem te pečnice odnesel, pa jih zložil skupaj. Čeprav to sem že vse zamenil trikrat, ker pa če rad delam, pol pa kar kaj spremenim. Zdaj, od vseh dimnikov mi je ne bilo všeč tale kovinski rozprej. Zakaj? Zato, ker sam se čisti prvič, ker se razteza pa krči in drugič je delač najcenejši. En tak dimnik je 20 evrov, 30 tekoči meter in to je vse, rabiš še dva nosilca, se pravi maksimalno 200 evrov daš za dimnik. Ne. Nek takle dimnik je sicer zelo luštkan, ne, pa delal sem ga 3 dni, ampak pa sem tudi vsake 2-3 mesece mogel saja pocati noter, tako da sem ga na koncu kar podrl pa drugega naredil. Da se pa, ne. Zdaj elektrika, treba je upoštevati, da je tukaj tudi precej lesa, tako da je fajn, da so te kabli primerni za les. Najboljše, da imajo to ovojnico iz neke kovine, da potem miške, čeprav jih ni, ne bi lahko to pregrizane. Fajn je, da je to vse ometan z glino, ker potem res ne more nikjer nad zagoreti. Vodo sem jaz ponovat napelal kar nad ometom, pa potem z deskami v kopalnici čez. Tukaj vidite tudi talno gretje se da narediti, se pravi, potlej sem položil staro opeko, potem v pesek zasul te cevi, ki zdržijo tam do 60 stopinj in to je potem z lesom pokrit, tako da tudi čisto lepo funkcionira talno gretje v takih lesenih hiški. Star boiler,
nič mu ne manjka, noter je kot nov. Tukaj je kopalnica v lesu, zdaj le 10. leto, pa ni nikjer nobenih gnilop ali pa nekaj, kar bi lahko rekel, da je les slabši od ploščic. S tem, da jih ni težko lesene ploščice zamenjati. Vzameš desko stran, pa daš drugo gor. Če imaš pa keramične, moš pa štemati, pa še ni probušteno. Tako da je tole. Kuhinja je tudi lahko v lesu. Se pravi, jaz sem kar več ali manj tam, ker bi bile ploščice les v porabo. Res je, les res je en tak praktičen material. Pa dobro, tudi ta opeka se da zelo lepo kombinirati. Z lesom se lahko igramo res, kakor se hočemo. In manj, ko je obdelan stroj, lepši je na koncu. Prav tisto, kar je na roke narejen, da proč življenje temu materialu. To je kuhinja, druga kuhinja, tretja kuhinja, tole je sedežna. A grem prehiter? A grem prehiter? Gremo nazaj. Prva kuhinja. To je taka. Tretja kuhinja. Vse dosti se ne razlikuje, so pa različne. Ta šporget je tudi s kotličkom, tako da je centralno. No, ta štedilnik sem dobil na odpadu, enega je stran vrgul. Ja. Jurja pa pol je nov, jaz sem ga pa prepelil iz odpada. Metka ga je spucala, vsi smo zadovoljni. Pa noben ne ve, da je star, da je bil na odpadu. Ne, taj pa nov, sem tam, tam je v mojej hiši. Ta je v tomata tast pa tašča. Tasto pa tašče sem vikend naredil, zato da imam mir doma. Tole je... Kako? A to pa ni bilo za stoj, ne? Ne, za stoj ste dobili. Za hčerko. To je pač noter. Kamin, ogrevanje je lahko zelo zakomplicirano ali pa zelo enostavno in takle kaminček je zelo pocen, recimo tale je nekje enih 500 evrov, ta spodnji del, potem sem dal pa gor še okrog dimnika narediti kot bojler, ne, in to dela kot centralno, v bistvu tako eno pumpico sem še zmontiral tukaj od zadi in če hočem, potem voda kroži in drugače pa gre samo toplo vodo v bojlerju. To se potem obzida, obdela z lesom, z opeko in zgleda takole. V bistvu čisto enostaven sem, malo moraš pač vedeti, kje lahko daš les, pa kako je treba te materijale skupaj spraviti. A je to zida in zidovca? Ja. Cementa jaz ne uporabljam že zdaj 10 let sigurno. Sem ga pa tok sit, da ga nočem več prijeti urobiti. Ali še razpoka? Ali pa tam tisto meti? Redko, redko. Zdaj v meti razpokajo, potem, ko greš čez zmivko pa zapnom, so te razpoke prav dobrodošle, zato ker se potem sprime boljše s podlago. Sama fasada se pravapam po mivko, pa ne razpoka. Zelo težko. Od zuni, če je na neki vlagi, tako da večkrat to moči pa suši, potem se pozna. Ampak če je pa hiša posušena, tako da se fajn kur not, vse kakšno leto ali pa dve, potem ni problem. Ne bo nič problem. Kakšno malenkost zmeri se, kje vidi, da je. Ne, ne moramo narediti iz gline cementno steno, to je dejstvo. Ne? Posod so plusi pa minusi, da se razume. Ja, to je ti zbor, tukaj so zdaj stopnice. Zdaj pod streho. Ops, čekaj, sem zdaj preskočil. Pa če malo detaljno, tukaj je na spalnica. Police so lahko zelo simpel, deske daš pa zaveso čez. Te posle smo že prej videli, čeprav zdaj jih ni več. S časom se ta slama začne prešiti, tako da sem potem dal tlej potlej kles pa naredil lesene posle pa ene jugnje. Ampak je bilo prvluštveno za tist čas. Na hiter klet, potlej je kar pesek pa deska čez. In klet super funkcionira.
V teh letih lahko imaš jabolka, krompir skupaj, ni problem, ne bo nič, se ne bo vedel. Tudi ne gnije, ampak če že propada, se kar posuši, recimo jabolko. Če ni dobro, kar posuši se pa, ni tako, da bi bila nekaj milova zaprna. A zaradi tega je zrak v kleti? Ja, ilovica ima eno posebno lastnost, jaz pravim, da je to živo bitje. Ona ve, kaj mi rabimo in ko ti ta material nekam ugradiš, ona potem tebi služi. In ona uravnava vlago v prostoru. In na ta način deluje, da potem, ko si ti v takem prostoru, skrbi za tebe, da se boš dobro počutil not. Tudi vleče smrad na se, strupe veže na se, vse to ona pobere iz zraka. Ko ljudje niso več živeli v takih hišah, je ona začela služiti naravi, je vlekla vlago noter, jo celo forsirala v te materiale, les je začel intenzivno trohneti in iz te stare hiše, ki so naši predniki v njih živeli, so se zelo hitro potem podrle, ko nekdo ni več noter živel. Tako da jaz pač krivim za vse to ilovico, pravim, da je ona inteligentna bolj, kot mi mislimo, da je in da ve, kaj dela. Tako da jaz stavam na to ilovico kot na nekaj zelo pomembnega kot element v gradnji. Ne? Tukaj še malo slikic. Rastlinjak, stare šipe, te so celo termopan, tako da tudi po zim ne zmrzne, od spodi vidite tudi kar lesena konstrukcija, malo lukne zamašene z blatom in je čez super. Tukaj noter imamo pri nas gorka, težko kaj zraste od zunje, recimo paradižnik pa paprika brez rastlinjaka ne moreš imeti. Vse vsako leto, ne, no? Kaj še enkrat že. In takle rastlinjak je tudi za po zim fajn, ker imaš not solato, imaš blitvo, imaš petršil, cel kup enih stvari, ki potem celo zimo uspevajo noter. Ta je malo drugačen rjen, tukaj sem dal mrežo proti toči čez, da ne bi slučajno toča pride povsod. Tole je bilo tam pri hiši na začetku. Fajn je imeti, če že enkrat živiš tako življenje, potem tudi svojo hrano, zato ker ni važno samo to, kje živiš, važno je tudi kaj ješ, s kom se družiš, vse je pomemben. Vsaka stvar ti lahko povzroči lepe ali pa težke trenutke, odvisno, kaj si vzameš, kaj si sam v življenju daš. Tole je ena konstrukcija za okroglo streho. Aha, da imamo pa še... Lahko to malo zelo. To je konstrukcija za okroglo streho. Ja. Sam nimam neke fotke, ki bi bolj pokazala. Zdaj, tale konstrukcija je narejena tako, da so pač nekje 2,5 metra dolgi tele, kako bi rekel, debla odbora, ne? Ja, in to ni nikjer podprto, v bistvu vsak se nasloni na svojega predhodnika in ta zadnji, ki pride okrog, se potem nasloni na ta prvega, ne? In no, to stoji v zraku, to ne moreš verjeti, tukaj gor smo 4 stali, pa se ni čist neč posedali. Ta prvega si mogel podpreti, ampak potem, ko si prišel s te zadnjim okolj, si tisto stran dal. In to je zelo zanimivo. To je pa kuža. Kuža od spod leži na varnem, ki ve, da se nam obudara. Zdaj, jaz sem celo greznico naredil leseno, celo kanalizacijsko cel sem dal leseno. Vzel sem bor, polet, v času, ko ima ne več vlage les noter, in iz tega sem potem odžagoval nek kvadraten element in te krajnike zbil skupaj. Zdaj, na ta način so postavljene tudi benetke, se pravi, oni so vzeli les takrat, ko je imel neveč vlage in so ga dali v vlago. Na ta način so pripričali, da bi tuja vlaga prodrla v les in je zaščiten z lastnim sokom, se pravi, z lastno tekočino, smola, kakorkoli, odvisen, kjer les je bil. In tak les je potem, ne vem, na tisoče let, na Ljubljanskem barju, ne vem, koliko tisoč let star les so najdel, ki je bil še kar dost dobro ohranjen. Ne? Se pravi, les, ki ga damo na vlago, potem ne sekamo po zim, ampak sekamo po leti. Ne v stari luni, ampak v mladi luni. Zdaj luna vpliva na sečno lesalo zato, ker vemo, da vpliva tudi na plimo oseko in ko gre luna gor, se pravi, ko raste, takrat gre tudi vlaga gor. To je mlada luna in takrat je les poln vlage. Ko luna pada, to je stara luna, takrat gre voda dol, in takrat ima najmen tekočinja les v deblo, v lesu. To je to. Jaz sem potem vzel tak les tudi za greznico. Enostavno sem naredil tako kot cimprano hišo, samo da sem
potem okrog zasul z glino, fajn zatolko, pokril in še enkrat potem z glino čez in naredil kot nek tak septično jamo. Ne? Zdaj 10 let je že tega, pa je še kar živa. Tukaj je še ena taka mini rastlinska čistilna naprava, ki se je tlele ven slobo vidi. Ta rastlinska čistilna naprava je čisto zelo enostavna, ampak jaz sem pogruntal, da v bistvu sploh ne rabiš rastlinske čistilne, niti nobene čistilne naprave, če vode ne zastrupljaš. Se pravi, če uporabljamo stvari, ki niso strupene, potem bi lahko s to vodo tudi zalival vrt ali pa uporabljali za namakanje. Ne? In zdaj je bolj predpis kot pa potreba, da se dela neke rastlinske čistilne naprave, če živiš tako, kaj jaz. Če pa zastrupljaš, če vzameš te praške iz merkatorja ali pa iz ne vem, ki so res strupeni, potem ti jih pa nobena čistilna naprava ne bo očistila, kot da bi rekel, da lahko spuščaš vodo v naravo ali pa jo piješ. Ne? Tako da bolj pomemben se mi zdi, da je življenje usmerjeno v to smer, da se nekako zavedamo, da je narava tista, ki jo moramo ohranjati in da tako tudi živimo, ne pa da jo zastrupljamo, pa potem čistimo, pa ne vem kaj. To je tako neumno, da bi ne mogli biti, ampak večina se pač dogaja v tej smeri. Na koncu rastlinske čistilne je potem lahko še en takle bazenček, kakšen lopen, ops, prehiter smo šli. Zdaj za rastlinsko čistilno napravo je tako, ne? Se pravi, tiste tekočine, ki jih pustimo iz hiše, moramo najprej spustiti v sedalnik, tam se grobi delci vsedajo, voda pa teče naprej. In ta voda potem po tej rastlinski čistilni napravi med kamenjem oziroma med rečnim procem pronica. Te rastline dovajajo preko korenin v nižje plasti kisik, mikroorganizmi pa bakterije pa potem razgrajujejo, kar je pač za pojesta. Ne? In na koncu ne bi bila čista voda, ampak se pravim, če je čista voda že not, pa to sploh ni problem, če bojo pa strupi, pa tudi ta boga rastlinska čistilna ne bo vsega rešila. Tukaj je napol narejena, ko še ni zelena, tukaj vidite tam le bazenček, od spodaj je jezerček. Tukaj je ena malo večja, v prvi fazi rastline, ko so posajene, tole sem na listci slikal, pa mi je bila taka luška na lih narejena. Ampak to vsak naredi sam, no, potem lahko doma en tak svoj način zaščiti narave tudi. To se potem razraste v bistvu kot ena močvara. Se pravi, vsak kanal, vsaka reka, vsaka voda, tudi jezera, to je vse pravzaprav rastlinska čistilna naprava. Ne? Sam. Odvisno. To vse eno, ktero rastline so? Ne, rastline so dosti pomembne, če hočeš te intenzivno na majhni površini čistiti to vodo, se pravi uporabimo loče, rogoz pa trstiko. Najprej vzamemo loče, ker je najmanj občutljiv, potem pa trstiko in na koncu rogoz. Tako nekako so po občutljivosti na zastrupljeno vodo. Ne? Ova, jaz imam tudi vodo, svoj izver, ampak je glih tako visoka hiša, tako da si pomagam s temle železnim kosom, pa s cevmi, ne, to je en tak oven, reče se mu oven, zato ker tolče tako, tok in oven je tisti tudi, ki se zaletava, ne, zato je to pač dobilo ime po tej živali. Tukaj rabimo nekje ne 3 metre padca, da potem črpamo vodo od 3 do 10 metrov visok. In ta oven pač dela samo z energijo, ki jo dobi od vode, se pravi ne potrebujemo elektrike ali pa neke zunanje sile. Res pa je, da ne ščrpa vse vode, ker jo nekaj porab za moč. Ne. Zdaj v razazi imamo tudi delavnice za divjo hrano, Dario Cortez je zelo lepo razložil vse te zadeve, noben še ni šel vlačen od nas, čeprav izgleda katastrofalno, ko začne on tam tiste bilke pobirati, samo je na koncu kar dober, vse skupaj, skupaj pol se tudi skuha in tako. To je pa že moderno. Velikrat imamo tudi kakšne glasbene dogodke. Zdaj, če vas kaj več zanima, lahko pošljete mail, pa vas bom obveščal o dogodkih, tudi v knjigici. Knjigico lahko tudi kupite tukaj. Zdaj imamo tudi večkrat kakšne tele glasbenike, imajo kakšne kurse gor. Zdaj nisem naredil samo eno hišo, zdaj sem že to tretjo delo, pa pol tudi lahko kdo prespi in je lušte, ko se kaj dogaja. Zdaj je malo od življenja, da ni samo
Delo, ja. Sam je fajn še kaj drugega. Še zabava, recimo, ali pa. Delo je pa najlepša stvar, to je pa res. Jaz ne bi uživao v delu. Zdaj smo prišli do konca, če se namorim. Tukaj... Vprašanja še. Jaz mislim, da najbrž je kar kaj za vprašati. Skratka, danes, tako kot sem napovedala, Miro je pripravljen tudi odgovarjati na vaše vprašanja. Evo, jaz tudi lahko mikrofon en damo, ker da bo lažje, pa da bo vsi slišali. Mene zanima funkcioniranje tega ovna. Oven? Ja. Oven je v bistvu najstarejša črpalka. Rabiš nekje nek padec, se pravi, dela že od meter padca naprej in potem od 1 do 10 krat više črpa 1 do 10 krat manj vode, kot jo ti njemu daš. Ja, zdaj to tako deluje, pač, da voda se zaleti, hidravlični oven je to, ne? Se pravi, deluje na principu hidravlike, se pravi, voda se zaleti. Tam je nek ventil in ko dobi dosti veliko hitrost, ta ventil dvigne, voda se zapre, takrat v momentu nastane noter močan pritisk in ta pritisk mora nekam iti in po drugi cevi porine ta pritisk voda veliko više. Zdaj, ko se pritisk sprosti, voda nazaj ne more, ker je tam en nepovratni ventil, ne? Ta ventil, ta prvi se odpre in voda zopet steče in to se potem ponavlja. Se pravi, voda steče, se ustavi sekundi, urine, gor v rezervar, tukaj se odpre spet in tako to deluje nekako na hiter. No, 10% odvisno, koliko visok črpaš. Od ene tretjine pa do 10% nekje. Lahko pa črpa tudi, v Kranjski gori imajo 500 metrov visok, samo morajo biti potem cevi prilagojene temu pritisku. Zdaj s temi akatenskimi več kot 10, mislim, 100 metrov visok ne moreš, 10 barov zdržijo, več pa ne. Cel kup enih detajlov, tako da tle vam skoraj ne morem povedati. Ali sam eno vmes, ali je več, če to visok črpaš 500 metrov? Ja, ne vem, oni imajo enega samo, kakor, če se ne motam. Drugač, tle po vojskarski planoti je tega ogromno. Tukaj je velikih potokov, pa hiše so predvsej po vrhu hribov in si zelo veliko pomaga s temi črpalkami. Če je kakšno vprašanje? Mene zanima izolacija hiše od odspodi, odspodi Lilovca. Drugač, pri klasični hiši se da izotek, zaradi tega dolaga na police gore. Kako pa tukaj? Zdaj, jaz sem že prej povaril, ne? Se pravi, hiška mora stati zelo na suha. Se pravi, jaz nekje, ko ne... Vlaga najde hiter. Ja, vse zato je treba uporabiti ta pravi material. Se pravi, za čisto odspode uporabimo kamenje. Čim bolj čist kamenje, ker če kamenje umazam, potem če je od gline umazam, pa sploh kapilarno vlaga gre gor skozi. Potem, ta izkop ne bo vse enih 80 cm visok, globok pravzaprav, ne? In ob hribu je zmeri dan drenažno cel. Potem vsa voda, ki gre iz streh, je treba obvezno spraviti čim bolj stran. Voda, ki pride po hribu dole, je treba že pred hišo spraviti stran. Se pravi, zelo moramo poskrbeti za to, da je čim manj vlage. Res pa je, kot sem vam prej povedal, da sem v Prekmurju pogledal 150 let staro hišo, ki je bila direktno na zemlji postavljena in je bil samo ta spodnji tran gnilo. To me je pa tudi zelo presenetilo. Ne? Se pravi, če se bomo pa potrudil, potem bo pa taka hiša stala 500 let, 700 tisoč, ne vem. Verjetno toliko časa, dokler bom to živel v njej. Pa nikoli ni bilo preveč vlage v prostoru? Tukaj pri meni sploh ne. Včasih v Prekmurci, recimo, to je zelo zanimivo za Prekmurce, kar se mi to zdaj pogovarjal, ne. Oni so enostavno postavili hišo na tla, na zemljo, potem so noter zbutali smešance slame in gline, in to je bilo vse, kar so naredili od hidroizolacije po tleh. Se pravi, nič nisem naredili. Oni so samo enostavno tam naredili hišo. Mogoče so krog poskrbeli, da voda ni od odzuni noter tekla. Ampak te hiše, kot je enkrat kuriš noter, Ilovica ima to sposobnost, da obravnava vlago. Se pravi, ona vlago tam, kjer jo je več v zamenju, da tja, kjer jo ni. Oziroma jo dobesedno transportira. Ali ven iz hiše, ali v druge materiale, ali kakorkoli. In to je potem tisto, kar daje te hiši trajnost, se pravi ta ilovica. Ona skrbi za to, da les ne trohni, da ne propada. Ampak samo tog časa, dokler bo nekdo v njej živel in kuro in lepo skrbel za to, da je to sploh potrebno. Tako da se jaz precej zanašam na naravo, se pravi jaz trdim, da narava točno ve, kaj mi rabimo in tudi ve, kaj nam daje in potem za to tudi skrbi.
Ker na nek način, tako kot je za živali poskrbljeno v naravi, je tudi za človeka. Samo mi se tega premalo zavedamo in pol ful kompliciramo. Pa ne bi bilo treba. Lahko bi zelo poenostavili, pa dojel, kaj imamo. Tako. Zdaj pa vprašam, nisem samo za streho v bistvu. Glede na to, da kar ste kazali, je izolacija potem samo ta slava zginosti. Ja, to tist del... Na tele hiši, gledaj, kaj vidite, je samo 12 cm izolacije. Ne? Ampak ker zgornji prostori niso tako topli, kot spodnji, potem to ni nek problem. Drugač, zdaj, ko sem naredil to ta zadnjo verzijo hiše, sem dal na streho 30 cm izolacije, potem sem še, bi rekel, med mansardo in pritličem dal izolacijo iz gline in slame, ker če se bi slučajno samo od spodi živel, imaš potem dvojno izolacijo na vrhu te prostori, potem sploh niso nič drugega, potem na samo izolacijo. Ampak vidim, da v spalnici tako ali tako ni fajn nek pretoplo hišo, v taki hiši se pa zelo hitro se greje in je takoj 20 stopin, 25, kakor pa želiš. Za pozim razumem, zakaj pa poletje? Poletje je pa tudi v redu, zato ker se ne pregrevajo ti materiali. Če imaš glineno opeko, pa da imaš nekaj zračnega mostu vmes, potem sploh ni problem. Poletje je zelo enostavno to. Kakor se potrudiš, tako imaš, a ne? Zdaj lahko tudi daš dvojne špiroce, pa potem kar bale iz slame. Pa če uporabiš še par okusno folijo, potem še toliko boljše. Boljši, ko narediš, boljši imaš. Ampak da se tudi, tako kot sem jaz pokazal. Jaz sem bil takrat brez znarja, modil sem jaz, sem rekel, maklinc bom dajal eno folijo. Pa ne bom, pa je nisem. Pa še zdaj ni gor, pa je čisto redno. Kako pa te bale, ko si imaš še gledniš, kako je to nije, smo škodljivce na bale? Nič. Škodljivce sploh enostavno nimajo kaj delati. Če imaš ti hrano v hiši, potem bo prišla tudi tista živalca gledati, kva je s tisto hrano. Če ne boš imel razmetan, če boš imel pospravljen suho, bo tudi miška prišla noter, sem bo šla ven, ker ne umela kaj delati noter. Zdaj vsi pravijo, kaj pa stena, pa ti bo pregrizena, pa to briga njih tista stena. One grejo raj na solato tam ali pa na korenček nekaj od zunaj. Tako da škodljivce sploh ni problem, ne? Niti plesni, niti nekih mrčes. To je prvo smogoče že res, ampak prvi v mestu, ki dosti v 120, je pa malo drugače, te golažne ali živalce več. Največ, kad si sami priključimo stvari v življenju, ne? Lih tako je zgolazni ali škodljivci z vsem tem. Tudi bolezen pride, če jo vabiš, ne? Vse sorta. Ne? Tako da, tle je pa že neka filozofija tudi. Ne? Jaz vidim, da deluje to, da pač zaupaš. To se mi zdi zelo pomembno. Ne samo pri hiši, da tudi življenju zaupaš, da greš prav vsemu temu. Če se pa že kaj zgodi, se pa pač zgodi, ne? Vzameš za izkušnjo ali pa za šolo, kakorkoli. A so na upravni enote kaj komplicirane zaradi izolacije, ker mislim, da ne vem, če po zadnjih podatkih ali 12 cm obvezno imeti izolacijo, pa to ne, slamo, ampak... Tam zmeri komplicirajo, tam ni nikoli, da ne bi. Recimo, da ne bi. To kamena volna, ki ima 40 km. Ja, jaz sem pač marsikaj tudi drugače dal narisati, kot je v resnici, ne? Samo v praksi je pa tako, da je tole čisto redo. Čeprav zdaj tudi ta verzija že gre skozi z temi po koncu postavljenim lesom, pa so neka debelina, mora biti. Ja. Drugač pa pred 10 leti je bil to čisti baobab, tako da so mi pol narisali, da je pač dve lesene stene pa vmes celulozo, ali nekaj tazga, se mi zdi, se sem že pozdrav. Ja, slamo, to je zdaj. Ja. Zdaj se spreminja, zdaj se zelo intenzivno spreminja, tako da je zelo enostavno dobiti papirje. Včasih je bilo pa težko prikazati, da je ilovica v redu, pa da je slama čist dost dobro. Ker enostavno so bili taki zakoni. Še zdaj so slabi, ampak boljši, kot so bili na tem področju. Še deleč pa niso taki, kot bi rodili. Kako je pa zvočno izolacijo? Recimo, zgori so spalnice tam lepo, spodi so pa bivalni prostori, kukne tako naprej. A je zdaj imamo plošče, pa železo, pa ne vem kaj, pa kljub temu se eni pričužijo zgori skače. Prav recimo spodih, pa se spodi bum, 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 sliš. Kako je pa v tem primeru? Bum, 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 isto. Liht koro potaj. Ampak nekoči pa ne. Veste kako, jaz imam... Nekoči pa plata ne. Ne, tam kjer je izolacija vmes, se pravi, da je pram, potem so deske od spodi izolacije in na vrh deske, tam ni nad slišati. Se sliši, če nekdo bolj na moč hodi gor, ampak to se tudi na betonski plošči sliši. Tam še bolj buta, ne, na betonski. Betonski
na lesu v bistvu bolj nežen zvok pride. Če, pa, če imaš pa samo deske, pa je pogled, koliko da ti en po bobnu skače gor, a ne pa si ti od spodaj. Tako da je zvočna izolacija. To že ne prenaša z enega konca na drug konca. Ne, ne prenaša se pa po celi hiši, to pa ne. Se pravi, če bom jaz sklepa, vi tam se pa ne bo mutila kaj dosti. To je pa boljši, sigurno. A za izolacija je mit, pa za zvočno izolacijo, ali kaj je? Za zvočno izolacijo med ploščami je najbolj, da daš pesek. Eno plast peska. Tam ne bolj zadušiš te zvoke iz gor dole. Ampak še zmeri se sliši, če nekdo hodi, če so... Prav peske, pesek pa deske čez. Ja, na tak način, ampak mogoče tudi malo zemlje vmes, da ni sama teža. No. En del peska. Pesek je zvočni izolator, zelo dober, ne zakaj, ampak pobere ta hrup. Včasih, ko so delali te stropove, ne, oni so naredili, ko so bili še ometani od spodi, oni so dali tramove en do druzga, potem so od spodi nabili neko trstiko ali pa one leskove palce, napol preklane pa ometali od spodi z ometom, potem so pa po vrhu nasuli pesek in na tist pesek gor šele dali pohodne deske. In tisto je bila super zvočna izolacija. Tisto ni nikoli tako butalo, recimo, kot zdaj betonska plošča, če hodiš ti po njej. Ne. Tako da tisto je bilo... Ampak s tistim je precej dela, ne? A je to sprejemljivo to, kar dela celuloza obihava enota, recimo tudi tako? Je to še biogradna? Celuloza, sej. A veste, to, kar obihava ja. Med prostore? Vem, tisto je zelo dobra izolacija, ni ja, pa to je že pri... Ja. Papir je že itak poln lepila vsega tega, tako da... A zbog, ki okay, svi nori tako pregledam, to da ne boli in da ne je. Vse spravim. Pohanje materijalov, ogromno je materijalov, ogromno je tehnik gradnje, ogromno je vsega, tako da to je samo en primer, kako se da. Ne? Se pravi, na ta način, kot sem jaz gradil hišo, tukaj rabiš zelo malo urodja, pa praktično nič drugega kot en del gozda, pa malo enega prostora, da potem tiste materijale pobereš in urdiš. Ne? Za celulozo moraš imeti že neke stroje, papir, te stvari. Ja. Ste kdaj delali iz polnih baz slame? Tudi. Ne, nisem pri sebi delal doma, ampak pri druge. Tisto je še bolj simpel, čeprav je težje omete delati. Pa bolj razpoka, pol, ko me nekdo vprašal pri slamnatih baz. Če se nič ne nabijo elektriko. Kako? Tam, kjer je slamna, da se nič ne da od spolni, kakšne strukture elektrice, pa kaj se... Kaj lahko narediš neko konstrukcijo, pa potem na tisto daš omete. Mi smo kar direkt na slamo, ja. Fajn se je tisto slamo stisnem skupaj, ona, in potem se je kar ne pri blato tekoče, potem druga plast, tretja plast, ne pri silukne seveda za bašo s kakšnimi slamo umazamo od blato, natlačiš v lukne, tako da je res čim bolj zbita stena. Potem se pa dodaja toliko poljubno, kakor hočeš debele omete imeti. Ne, v bistvu je ful lahko vse skupaj. Zelo malo je tega blata, ne več je slame. Ilovice damo samo toliko, da se slamo umaže, tako da tisto je lahek material. Koliko rečemo, ki se vmeni? To gre ne, tri lopate na mešalce. Pa kaj je tako po teži? 200 kg. Čakaj, začunam, 16. Ja, nekaj ta zrač. Še manj. Slamo vreka. Ja. To se potem zmošavite spravo to slamo, ali je to kredko, ali kaj? Ker... Blato, ja. Važen je samo, ko delamo kaj... izolacijo iz slame. Ne bilo enostavno, zdaj sem pogruntil pač. Jaz sem prej tako, da sem nametal blato v mešalec, pa ga mešal, pa potem dodajal slamo, pa še malo žago bi imel. Zdaj sem pogruntil boljši sistem. Zmečeš v mešalec blato, in ga mešaš toliko časa, da rata čist tekoče. Potem odliješ samo tekočino v neko večjo posodo, toliko, da dobiš potem neko količino tistega tekočega blata in samo pomočiš slamo noter in jo daš ven. In to je najboljše. Tisto blato mora biti pa to gosto, ko pomočiš roko noter, da ne vidiš več kože. Se pravi, samo toliko mora biti umazano. Ne, da se ti to cele kepe lepe gore, ampak samo toliko, da imaš umazano kožo in to se potem isto prime na slamo. Se pravi, samo toliko, da se ta slama prekrije za to glino. Ja, in to je zelo malo na koncu tega blata. Ne? Še voda se posuši in ostane samo tista tanka plast gline, ki to potem dela.
lahko potem tudi, ker se sam zamisliš, kako je, ne vem. Ja, jaz nič nisem hodil z arhitekti, sem kaj dosti. to si mislim, ja. Ja, ponovat je tako, da fajn je, da imaš neko idejo, pa da veš, kaj hočeš. Ne? Zdaj pravijo, ko boš to tretjo hišo gradil, pa da že veš, kaj hočeš. Ne? Tako da s temi prostori je pa tudi tako, da je fajn, da si malo zamisliš, kaj rabiš, kaj je možno in kaj se splača narediti. Ne? Zdaj, arhitekti ti seveda predlagajo neke ideje, ne? Zdaj, če ti je tisto všeč, vzameš, če ne, pa da spravim še ne boljše zmeri tisto, da sam veš, da si potem zadovoljen. Ne? Ja, se zato imamo glavo, da jo uporabljamo. Ne? Zdaj jaz si ponovat zapolnim, kje je od spodi, pa pol tam zabijem. Ne? Če ne, pa tukaj tudi na tej steni je pač en ta lesen okrogo, ne? Ta polnila, potem 10 cm v njim je zopet drugi. Ne? In če fališ, potem veš, da boš 10 cm zraven zadel. Tako da ni težko potem zadeti tistega materijala, kjer bo pa nosila. Na tak način pa tudi policija, recimo? Tudi. To je v bistvu lesen steber, ne? Pa ja, pač fališ, nimaš kaj. Vse se ne vidi, ste lukrce. Okay. A vi tudi recimo, da se zgodite gradnje takih hiš, ali... Ja, ne, jaz se zmenam za svetovanje, tako da grem na teren, pogledam pa predlagam, kako bi se pač pogovorimo in pol predlagam kakšno čim cenejšo rešitev ponovadi. To mi gre dobro, za prešpar denar sem dober, ni problem. Kaj pa, pridete ja. Delavnice smo imeli letos, tako da organizirate, če vi gradite hišo, potem organizirate delavnice, ljudje pridejo, oni lahko tudi tist denar, kak bi ga sicer vi meni mogli dati, dajo ne, in na ta način potem skupaj gradimo. Samo jaz sem pač tak, da dva dni mi še paše, pol en teden pa že ne bi tam delal. Gremo raditi domov, kaj početi. Je pa luštno, letos smo tri hiše zgradili na ta način, prav z delavnicami. Smo imeli najprej konstrukcijo, potem smo imeli streho, potem stene, pa tako, ne? In potem na vsako delavnico pride tok in tok ljudi, oni se tam naučijo, naredimo pač en del ali pa tri četrt, vsega ponovat ne, ker je preveč, te delavnice so dolge en ali pa dva dni in vsi imamo potem nekaj od tega. Jaz nekaj zaslužim, oni znajo in on ima hišo, ne? Dost simpel vse skupaj. Pa tudi... Kaj pa gradno dovoljenje? Gradbeno dovoljenje je čisto isto, kot za vsako drugo hišo. Kakšno ste pa hotel narediti s to krono? Kakšno? Ste prej rekli, da ste eno krono hotel narediti pa pod eno zemljo, ali kako? Vse smo naredili eno leto, sam nima slič tukaj. V bistvu smo kar tak silos naredili, pa zeleno streho gor. Kakšne pogoje se vam pa postavili v zvezi s požarno-varnostnimi pogoji v takvim objektu? Z požarno-varnost niti ne vem zdaj, kaj je točno bilo. To je arhitekt. Ja, oni hoče imeti isto, kot za brunarco, za leseno hišo. Zdaj pa ne vem točno, kaj je treba vse upoštevati tukaj. To je arhitekt, mora to vedeti. Ampak ni to problem. To je še najmanjši problem. Sej, v bistvu sploh ni problema. No? Sej, enostavno dobiš gradbeno dovoljenje. Ne? Sej, za vsako dovoljenje moraš narisati konstrukcijo, stene, vedeti moraš, kjeri materiali grejo in to je čisto isto pri tem. Ja, mislim, da pa je protokola proceduri. Ja. Samo gradbeni materiali so drugačni. Tako, pa tudi zdaj to ni več. Pa tudi zdaj ni več to problem. Spet je pa odvisno od občine v občine, to je pa res. Recimo v Goriškem okolju, ne, se pravi, na Plominskem ti ne smeš postaviti brunarce. Sred gozda, gor v Trnovskem gozdu ne smeš postaviti brunarce, recimo. Zato, ker je to Goriško, ne, in tam je kao kamen, ne. Take neumnosti so ponovatno. Ali pa, recimo, ne smeš postaviti okrogle hiše. Lahko postaviš okroglo štalo, silos, vrtno uto, ne vem, kino dvorano, vse lahko okroglo postaviš na hiše, ne smeš okroglo postaviti. A ne, zdaj, zakaj? Kdo ima kaj od tega, jaz ne vem. Ampak res je neumen, ne. Jaz sem se to doskrat sprašal, zakaj ne okrogle hiše? Je tudi mogoče, če bo zakon tam delaš, še bo problem, bi te kakšen problem ali uporabno? Uporabno? Ne, ni problem. Vse je, hiša je čisto v redu.
Ja zelo verjamem, ne, pa tudi ste dobili hišno številko, ste lahko vpisali še ta aster. To ni več težko dobiti. Vse 90% hiš objektov sploh ni vrisanih, vpisanih katastra. Ne? Ja, to je zdaj vse luftu. To, kar si zdaj gre politika, država, pa te, bi rekel, birokracije, to je vse za lase problečeno. Koliko so vam pa obsedne to hišo? Mislim, da 75 tisoč evrov. A gurs? Ja. A se pa nisem se. Ne se nadaš s tem obali. Koliko pa je realna cena, recimo, ko jo vrediš tako? Ja, če bi ti na drug delo, je sigurno vredna 75 tisoč evrov. Jaz, ko sem jo sam, pa sem vam povedal, da sem zapravil toliko denarja za njo, ampak ne vem, koja je sploh realna cena. Te tri hiše pa so lihko se recimo nastale, ne? Te so bile drugi, to sem delal tam, ko so drugi gradili. Ja, pa so drugi, se ne zanimajo. Ko so drugi gradili, koliko poprečko stane, sigurno ni 5 tisoč evrov. A ja, oni so malo več zapravili, zato ker so kakšen les mogli kupiti sami, pa to ne je prav velik. No, recimo tam, za tako hišo nekje 6x12, sta dala enih, po moji na 20 tisoč evrov, da bo ves material prišel. Tudi okna, vrata, les za tla, inštalacije in te stvari za material. Ne? Lahko daš samo za električno napeljalo 20 tisoč evrov. Ja, različno. Eni je bil počasi, eni je bil hiter. Eno hišo smo samo to, da smo konstrukcijo pa streho, drugo smo naredili tako, da že noč živijo, tretja je pa zdaj umetana in bo drug let vseljena. Čisto odvisno, koliko se komu mudi, koliko se komu da delati. Tisto, kar sem rekel v 4 mesecih, tisto sem jaz delal doma zase, nisem imel hiše, sem si zelo želel hiter narediti in sem potem pohitel. Drugače pa normalen čas gradnje ene take hiše, recimo da en let pripraviš material, narediš izkop, ne vem, vodo, potegneš elektriko in te stvari, potem drugo leto postaviš konstrukcijo streho stene, tretje leto pa potem, pa da že malo kuriš noter, ne, tretje leto pa potem fine omete pa opremo po te stvari. To bi bilo nekje tako realno, pa ne bi logično, pa tudi pametno. Boljš tako na izi. Tako pa je zgledati iščinje, ko sem imel ta prvo varianto hiše, sem imel podleh kar deske, brez folca, ne? In tisto čiščenje je bilo in sicer enkrat na leto, ampak sem kar šla vam oprav, voda je stekla dol in ni bilo nobenega problema. Sem zdaj so pa folca na deske, ampak ladijski pot. Sem tudi ni nič zaščiten, pa ni nobenega problema. Zdaj, fajn je, da paziš, ko si noter, se pravi, mi ne hodimo v buti po hiši, ampak v copatah. In s temi copatami že kar glancaš malo to hišo skozi, tako da nekaj je preveč omazano, drugače pa metno, pa pometeš. Kaj pa tam je te špicke, ne? Nič ne smej. To pa mora žena biti strenirana. Ne, vse se da pobrusiti tudi. Recimo sem imel enega mačka, pa mi je pol zajca privlekel v hišo. Je bilo vse od krvi. Pa sem kar ubljal za njim zubelj mašincem. Da so zelite. Včasih so, ko so hodilo buti noter, pa inštale, pa tako, pa so lepo vsak teden so riba tisto, ne? Ampak pa tega ni treba delati, če ne umažeš. To je lehko kot z vodo, ne? Če imaš čisto, imaš čisto, pa nekaj. Je pa ena zelo zanimiva stvar, prahuni v takih hiši. Se pravi, prah se nabira samo recimo na ekranu od računalnika ali pa na teh kovinskih, ki so na elektriko priklopeni. Drugače pa sploh ni nekega prahu, ni tizga, kva se reče, nek smog, elektrostatičen. To je zelo zanimivo v teh hiših. Ja. Vidite, jo tudi ne. Sploh ne. Ne, prav neverjetno, no. Ni naboja, ja, ni naboja in potem se ne prijema. Najbolj se je pripravljati, ker sonce si prišlo potno. Ja, na televiziji. Ja, pač po 10 letih bi že kaj mogli bitki, ne, pa je kar daš čisto vse. Ja, zanimivo je to, res.
kako pa, se nekaj bi vprašala, a stene so zapnom pomalane potem? Se pravi, najprej je umeti zilovice, potem je mivka pa apno, potem pa še pobeljeno. Fasada od zunji tudi isto narejeno, verjetno. Fasada od zunji isto, ja. Samo, da sem spodnji del potem obil z lesom, tam, kjer je velik dežja. A imate kakšen stranovod, nekjer nisem videl? Ni treba, ta hiša sploh ne privlači strele, zato ker je lesena in ni prevodna. Tako da tukaj ne rabiš ne skrbeti, da te bo strela ožgala. Kako imate pa pranjo, da je nekjer? Pranjamo pa zelo v redu. Aha, dajmo tudi svojo elektriko na sonce. Pravni stroj seveda porabi velike elektrike, zato sem si naštimal na toplo vodo. Zdaj, ko kurimo tisti štedilnik z odpada, potem se greješ tistih 200 litrov vode in kar lepo enostavno toplo vodo točiš direkt v pravni stroj. Voda gre od zgori v pravni stroj, če pa nas pritiska ta oven kredi. Vse imam čisto normalno vodovodno štima, se pravi posod je pritisk. Ne. Tako da ni problem. Imam rezervar gor više, nekje ne, 2 kubika tista voda, potem stalno lepo teče in je isto kot ti. Ja, da načrpa ta oven. Ja. Oven je počasen, oven ne more sprot dovajati vode. Zato, ko ravno črpa nekje kubik po vode na dan, že sem, če ti rabiš več vode, rabiš neko zalogo. Pravi stvar, ko direktno zajamo, tekrat rabiš. Ja. Sem jaz prav videla, da ti že bol na tej hiši? Na tej le še niso bili, drugak so posod še dobovi. To le senjak so? Ne, sem dal aluminijaste. Vse niso, tisti so zelo simpli. Aluminij je trajen, pa še poceni je zdaj. Če pa lahko tudi deblo na pol, pa... Ja, lahko bi. Se ga dozviš, da bo tri glasne. Se je velik delo. Tok se mi pa spet nada s tem obadil. Je spravo hiša zato, da si noter, ne, da zdaj cel življenje eno hišo delo, pa ja. Komu na čast. Res, narediš, pa greš not, živiš, pa rešena zadeva, pa raj kaj drugega počneš. Jaz rad gobe nabiram, rad grem kaj na uhrib, na sprehod ali pa... Cel kup stvari je, jo, to bi vsega še delal. Kako? Igraš? Ja, tudi muzika, vse sorte. Pravni, daj ti vzal, kakšen požar. Na tej hiši ne. Na tej hiši ne, sem pa že gasil trikrat v življenju, tako da sem not spal, pa je gorel. Pa sem pol mogel. Ampak sem se tudi veliko celil, pa posod sem imel kakšne take ekstremne. Tukaj pa ne, tukaj pa sem kar... Uštekal, da je treba narediti varno zadevo, ne? Kole bi vprašal, a je predstavljena hitro, ko vi imate tako pečne, ampak načelno te hiše niso primerne, da bi klasično centralno napeljalo, ne? So, vse jaz imam. A so? Jaz imam čist centralno noter zdaj. Ja, tam imam tamno gretje v tistem ta velikem prostoru. Za razlage izmenjave, ne? Da so bolj peči, ki so, rekel, samostojne, ne? Ne, da ni... Vseeno, ne presuši to. Vse lepo izmenjuje. Pri takih hiši je zanimiv tok ilovica, ne? Ja. Ona nikoli ne pusti, da bi bila hiša zrak preveč suh. Recimo, jaz sem si prej zmeri mogel roke mazati s kremo. Tukaj mi pa ni treba, ker enostavno ni tok suh zrak, da bi škodo delal. Rad bi pršil. To se pravi omet, zadnji, koliko je debel? Omet je debel nekje... Tam 4 cm, med letvicem 2 cm, pa še 2 čez. Tega ne presušiš, ne se pravi, on že potekne. Ja, v bistvu je skozi suh, ampak ne tako močno, ne. Notranje. Ja, sej, če ne pa od odzuni vlago noter šiva. Ja, to se pravi, mora biti nekako povezava, da vleče. Sej, ja, to je vse povezano med sabo. Cela stena je v bistvu zračna, oziroma... Nekega suhega med prostora, da bi bilo ne, izolirati. Ne, ne, ker je v enem kosu vse skupaj. Ni dobro, ne, za ljudi, da bi jo presekl. A ja. Je to izolacijo, da pa bi lahko ja, se zrak tudi kroži na nek način, ne? Ja. To so že pol kar detalje, kot se. Ja, pa ne. Ja. Bilo pa ne več. Bilo pa gre, recimo z modularce, ampak tisti, ki so čist betonski, to je tako kadam pa neče. Še ne pa ne. A kot temu, manj dragi obječe. Pa so ljudi, ki je boljši veliko prvi. Zdaj za te materiale je zelo pomembno, da so živi. Ne? To, kar sem prej že povdaril, ker ste se zdaj pogovarjali o teh žganjev, opeke pod
teh stvari. A ne? Les, če ga umetno sušiš, ga uničiš, ga ubiješ, potem je to navadno material. A ne? Les, ki je naravno sušen, je živ, on dela, on je skozi v gibanju, tudi se spreminja na vlagi in te stvari. In ima druge kvalitete. Isto velja za ilovico. Čeprav, če ilovica ni presmojena, ne, tako kot smo rekli za to opeko, potem je živa, potem deluje. Ne? Če je pa enkrat pečena, je pa potem spet samo neka kamenina tam. Ne? Je drugače. Tako pa lesnega črva uničen? Lesnega črva se jih ni. Če sekaš v pravem času, jih ni. A res? Ne, zato ker oni nimajo apetita po tistem lesu. Tukaj se suši tri leta, recimo, da pride no? Ne. Redko ki je, ampak ni problem to. Pride tudi kakšen črviček, kdaj sam, ni, sploh to ni problem. Zato, ker v vsakem drevesu v deblu so črvički, se pravi, črvički, te žužki pač zležejo jajčka v lubje in ta jajčka so potem še eno letnico v lesu. In zdaj, ko ti drevo posekaš, v pravem času, takrat les na nek poseben način, bi rekel, zakrkne, je trd, je zoprn. In tudi, ko se iz tega jajčka zleže ličinka, ona ne bo šla v notranjost, zato ker nima materijala, ki bi bil všeč. Ampak gre ven, poje tisti del med lubjem in med prvo letnico in potem se omakne. Nima več hrane. Če pa les posekam na robi, takrat, ko ima les, ko ima veliko vlage, potem pa gre noter. Zato, ker je ta les mehak, je všeč in ga je in gre. Ne? Se pravi po polne luni, ko polna luna začne padati. V stari luni, ja. Od polne lune do mlaja. Takrat ni te vlage noter. Tudi določene ure. To imaš pol pa že ene... Vi ste pa zelo specialni. Ja. Ljubite les, ker ga nišče ne bo napravi, tisoč let. Ker je ovo se zelo določene ure. Vse obstaja ena knjiga. Vse obstaja. Zdaj, če koga zanima, ta knjiga je drugač 25, pri meni 20 evrov, pa DVD je 10, ki je drugač 12, če vzamete komplet je 28 evrov. Da je malce ne vse skupaj. Noter je, ja, tiste DVD. Tukaj je tudi, so posnete te delavnice, tako da se tudi v praksi vidi, kako se gradi kot film. Ne? Kako se pa druga spolj pride na te delavnice? Pošljate mi vaš elektronski naslov, pa vas obveščamo v delavnicah. Tako da ni težko, lahko dame. Jaz lahko vem, na spletu se vtipka Miro Žitko, je en kup stvari, tako, pa preko, sekar, ki ja. To poišče. No? Ni težko dobiti. Nima pa spletne strani čist svoje še, ne? Še ne. Ampak ja. Pohan je tega in vidite tudi so. Zdaj, meni ni to osnovna dejavnost. Jaz sem pač to knjigo napisal zato, da mi ni treba vsakmu posebej razlagati, zakaj je to, kako ono tretje, ne? Ampak rad pa povem, pa rad grem v kroh, pa tudi hočem v življenju še kaj drugega delati, kad sem hiši graditi. Ampak tole mi je bil pač en del življenja, pa mi je všeč, kad sem to dal skozi. Drugače pa življenje polno vsega in bi rad še kakšne druge stvari probal. Ne? Tako da zdaj se počas že poslavljam od tega, ampak lušte mi pa še iti v kroh pa govoriti sploh, zdaj ko ne več vema, ne, se prej nisem vedel. Vidim, da lahko dam neko znanje med širšo javnost, ki ga ni več praktično. Kaj planirate za naprej, tisto lepo? Nič ne planiram, kar bo veter prinesel, tisto bom vzel. čim manj planov. Pa je pa politiko. Ja, dobra ideja. Se je bil predsedniški kandidat. Samo s temi... Res. Ne? Ja, sem probal. Me je zanimalo tudi to, kako funkcionira. Da, naravno, da je bil predsedniški kandidat. Pa... Pa je 700 podpisal. Sem imel premalo denarja. Ne, spravo sem skoraj toliko podpisal, da bi šel naprej. Ne? 3000 bi jih mogel imeti. Ampak zgleda, da oni gor se reka, da se to je brez veze, ljubo, če se zdaj s tem makro, ja. Pa sem iz tega dal tako, da sem mi pokazal, da se da, ne? Ampak vidim, da pač je vse podkupljen denar iz sveta vladar pri nas in to pač funkcionira na tej bazi. Zdaj ne moreš ti nekam v ene medije priditi, ne? Razen če hočeš, da si grd not, ne? Pri takih stvari. Tako da, ne vem, bomo videli, kaj bomo delali. Mene vse zanima. Ne? Politika je sigurno ena od tistih, ki kroji pogoje za življenje, ne?
ampak en sam človek tega ne more spremeniti. Vprašati, mi zdi, da je bilo zelo veliko vprašanj, ker kaže na to, da je tema zanimiva. Jaz se Miru Žitko zahvaljujem, da je prišel svojih hribov tukaj v Domžale, nam povedal, nam predstavil, približal gradno z naravnimi materiali. Jaz upam, da vam je bilo zanimivo. Tako kot je rekel, knjige ima tamle v eni škatli, če bi koga zanimala knjiga ali DVD, tudi res ga lahko poiščete. Pa tudi to si pozabil reči, tudi dobrodošli so. Lahko me tudi obišče, da ni problem. Ste tudi dobrodošli, da zaidete v tiste kraje, ker tako kot jaz sem rekla na začetku, moraš biti kar malo trmast, ne, da se do tja gor pripelješ, ker je kar, kar precej oddaljeno za nas tu. Pa tudi tako, no, kar klanci so. 900 metrov. Lep izgled. Je pa Lan me poslal sliko, kako se še to moram povedati, ne, še smučišče si naredil z te bajte. In se je smučil iz strehe dol. Takrat si mi sliko poslal, tako prav bi uvoj naredil čez streho. Skratka, idej ima še velik. Leto še ne, ne. Leto še ne. Tokle je pa že bilo snega. 5 cm. Se še bo. Ne, se ga bo še preveč, ne se ne ga bo. Lansko zima je bila itak predolga, letošnja, hvala Bogu, še ni, niti se še ni začela. Dobar, ko se začne v ramenu, ko v orkmu bomo mikročat. Ja. Hvala, hvala tudi vam. Ja. Naslednji mesec se išli na prihodnje.